Da ne bova samo o tem, kaj nam manjka, katero recimo od vseh teh mest, ki sem jih naštela, je vam najljubše, zakaj vam je najljubše, ali pa če ni recimo domače, ne, katero od tujih vas je najbolj očaralo. Najljubše mi je Maribor Ptuj. Potem... Torej patriotizem do konca, ne? Pa ne zaradi patriotizma, ker je vredo. Ker, ker nisem tip, ko bom prišla tudi kasneje na moje projekte, da bi slabe stvari videl, čeprav v nekem novinarskem delu, ki se ga gremo, opozarjamo predvsem na slabe stvari, ampak to ne pomeni, ker smo negativci. To pomeni, da prvič vemo, kako velik je potencial in na drugi strani vemo za vse dobre stvari. In potem vidiš to diskrepanco med slabimi in dobrimi, vete, kaj mislim povedati. Lahko bi nekdo hitro rekel, joj, to je pa samo negativizem, pa to ni res. To je v bistvu aktivizem, da se slabo pretvori v dobro, ker kljub temu ta pot od slabega do dobrega ni dolga. Kar se potiče mest v tujini, kot rečeno, in če zdaj malo skočim na tematiko holokausta, ki jo bom kasneje načela, dva dni nazaj sem gledal en dokumentarec preživelega, ki se je vrnil v Auschwitz in je dejal nekaj za naše življenje zelo pomembnega nekim mladim Nemcem. Glejte, vi znate narediti avtocesto, znate narediti nova vozila, znate narediti vse, manjka pa vam človečnosti. In ta velika mesta dejansko lahko opišemo, da na neki tehnični plati vse super funkcionira, po drugi plati pa imaš soseda v bloku, ki te niti odzdravi, tak vse je hladno, ko v hladilniku. In za neko res, da bi človek dejal rajsko življenje, zagotovo ni.